Yes, veš, absolutno. Jaz mislim, da tudi mislim, v tem času, ko sem pač ga delala tukaj, mi je postalo popolnoma jasno, da kad ti stopiš na odr, si zaščiten z odrom. In v bistvu, da zdaj, ker delo je zelo osebno, ne, pač ti dobiš neko temo in potem v bistvu svoje razmišljanje ali pa svoj pogled na to temo kažeš na odru. In to so zelo osebne stvari. To je moj odnos do pohote, to je moj odnos do denarja, to je moj odnos do večine stvari, ki se dogaja. Ne. In ta odnos je oseben in včasih ni tako zelo lep. Ne. To se pravi, da pokažem tudi nekaj tacga, kar ne bi sem pokazala. Ne. Ampak odr me tukaj ščit, zato ker me vsi gledajo preko zgodbe. Veliko ljudi ne verjame, recimo, da se je Gregor vse to zgodil, kar se mu je zgodil. Da jaz mislim to, kar mislim. Da ko se derem v avtu, pejte ven, vi ste glupa publika, da to dejansko mislim. Čeprav to velikrat mislim. Ampak te vedno gledajo preko zgodbe. To se pravi, če bi lahko temu rekli javno, mislim, da sploh ni tega osebenega. Da bi zdaj lahko nekdo rekel, ha, to je pa ona si pa to mislila. Ampak jaz v bistvu igram vlogo sebe. No. Uh-huh. Ja. Uh-huh. Tako je. Uh-huh. Podobno pri tebi, najboljš Uroš? Isto. Mm. Isto. Če prav iste izjave se spomnim, ne vem, izpred let ste bile, spravim Mateja Pucko pa Katarina, prav isto, da si na odru v bistvu zaščiten z odrom. Mm. In da tu ni te neke osebne... Ampak ta izločitev ne, je zelo pomembna, da se izveč in ne razumeš, ker dosti krat ne, izvajalci ne morejo tega razumeti. Prav večji problem je tistih, ki so na odru, tistih, ki so v dvorani. Če ne zmorijo razumeti te distance, ne, da pravzaprav odr terje od tebe to. Ne. Če si na odru toliko zaščiten, kot pravi Katrina, in si, ne, na odru imaš pravico, rekel, da počenješ stvari, ki si jih tudi na nek način ne bi upal ali bi si jih želel, pa jih ne. Ampak jih pridi ogledati, jih želijo videti. Ne? In odre je tisto mesto, kjer naj se zgodijo. In tam jih ti moraš z neče se vam prenesti. Se pravi, da jih neseš gledi z tistega, kar ponovadi skrivaš. Kar mora biti pospravljeno v najgrobih predalih. Ne? Zato imamo pa odre, da te predale odpremo, da to tam vam držimo. To se od nas pričakuje. Ne? Zato je odre, zato je teatr.